Evo da vam se izjasnem, smo šestega svečana. Mal veter piha, ampak je jasen. Tisle je stol. Zdaj pa, da bo Slovencem tudi malo bolj jasen, ne? Se vam pa more zjasniti glede preklinjenja, ki ga imamo v Sloveniji, zelo odomačenega, ki smo ga vozili iz Srbije. Dajte mi povedati eno slovensko kletico. Solit se pejt. Pa preklet za kurenk. Ker pomeni preklet drek. A ne? Posebne pa živalske zmerljivke. To, jebem ti Boga, pa jebem te, pa jebemo mater, pa jebem ti zemljo, pa še ne vem kjerega. Do nam je to prorekel, to je prekletstvo, to ne si oni Srbi naložijo na hrbet, pa ne vlečijo dol nazaj v Srbijo. Tega jaz ne bom poslušal tukaj. Da mi preklinja mojo zemljo, pa mojo mater, tlele se mi sprehaja po cest, pa mi preklinja že 40 let. A se razumemo? Mi nimamo kletic, Slovenci, svojih. In zato nobenemu ne dovolite, da bo na naši zemlji preklinjal, razumeš? Pošljite ga, ne si gri solit, pa sterite ven to. Ja, prav sterati jih bo treba, te preklinjevalce, stoleči. Da ne govorim pol še o kakšnih nemških besedah, ne? Ali pa italijanskih. Ampak zaenkrat, najbolj so nas prekleli Srbi. Da vam je to jasno. In je treba to očistiti najprej. Jezike. V Sloveniji je treba očistiti.